izjemno sem vesel, ker so me organizatori povabili na, na ta špil, na ta plac, ki je izjemno mikaven. Ljudje pridejo, ne? Odziv je pravzaprav zame presenetljiv. Morje, potapljajoče se sonce, nekaj malega burje in easy. Ta organizatorska zgodba me pravzaprav preseneča, ker to ni bila uzanca na obali. In zaradi tega sem bil zelo vesel in sem še vedno vesel del te zgodbe. Čestitke še enkrat organizatorjem in seveda upam, da jim motivacije ne bo zmanjkalo. Dobrodošli v moj svet. Poleti kaplje kar tako, od nikoder padejo, kar tako na vročih cestah temne pike rišejo. Midva sva si rekla besede kar tako, zbežale so kot ptice v nebo. Drži sonce z roko v roki. Lep pozdrav sem skupaj v imenu Jana, Nine in mojem. Pa da bi imeli srce na pravem mestu. Če razmišljamo o glasbenikih, logično pomislim najprej na recimo, kje vse bi lahko nastopal in nikoli se nisem predstavljal, da bo nekje na obali nastal in tako lep odr, kot je nastal tukaj v Ankaranu pri Valdoltri. Ta koncert, ki nas nocoj čaka, bo še toliko lepši. Zato se zelo in izredno zahvaljujem organizatorjem za povabilo, ker sem se tega res močno želel že nekaj časa. Glede na to, da se po eni strani duše počutim že skoraj dan Karančan. Ampak to ne bom izdal, da ne izdam svojega kraja, ker potem me bojo pa s tam izgnali. Taki dogodki, kot so recimo tukaj v poletju v Ankaranu, se na obali zelo, zelo poredko zgodijo in če si na take dogodke, ki so zelo, zelo redki povabljanje, izjemna priložnost, predvsem pa zelo velika čast. Hvala organizatorjem, hvala tonski ekipi za vse, da pinjem. Hvala, pridno, molim. To je to.